Dobrodošli na okrogli mizi z naslovom Na poti k spravi, ki smo jo v Evropskem dnevu spomina na žrtve totalitarnih in avtoritarnih režimov pripravili pri Inštitutu dr. Janeza Evangelista Kreka. Inštitut želi ob tem dnevu spomina odpreti prostor za dialog in izmenjavo mnenj ter idej povezanih z dogodki med drugo svetovno vojno in po njej na naših tleh. Spoštljivo in dostojno želimo ohranjati spomin na žrtve, krepiti želimo zavedanje o teh dogodkih in na podlagi zgodovinske izkušnje našega naroda potegniti nekatere zaključke, ki naj bodo dobra popotnica na skupni poti v prihodnost. Pred dobrimi 30 leti smo se odločili za svobodno družbo, brez totalitarizmov. Letos je minilo 20 let odločitve za evropske vrednote na naših tleh. Družbo sožitja, neobremenjenega s preteklostjo, je mogoče zgraditi zgolj s prizadevanjem za resnico, ocenjevanjem dogodkov na podlagi občeveljavnih etičnih načel in pietetnim odnosom do vseh umrlih. Mnogi koraki so bili v to smer že narejeni. Mnoge spravne slovesnosti, napisane so bile knjige in pričevanja, zbrani pa smo v neposredni bližini spomenika žrtvom vseh vojn, priča pa smo bili tudi izkopu žrtev iz mnogih brezen in jam. Žal, še ne njihovemu pokopu. Na tej točki med nami pozdravljam tudi predsednika Nove Slovenije krščanskih demokratov, magistra Mateja Tonina in druge poslance Nove Slovenije, ki je pred 8 leti kot pobudnica zakona o dostojnem pokopu odigrala ključno vlogo na poti k izpolnjevanju te civilizacijske norme. Današnja okrogla miza je le še en korak naprej na, kot je takratni ljubljanski nadškof dejal dr. Alojzij Šuštar, poti sprave med živimi, na dolgi in zahtevni poti, ki pa je edina pot v življenje. Če mi dovolite, da citiram pokojnega nadškofa še naprej, tu je potrebno predvsem spremenjenje mišljenja, odpoved maščevalnosti, pripravljenost, da vsi odpuščamo drug drugemu in presegamo preteklost. Čeprav je sprava nekaj tako težkega in doživljamo hude stvari, ne smemo izgubiti upanja. Preden začnemo okroglo mizo s cenjenimi gosti, ko vodim besedam vabim predsednika Nove Slovenije magistra Tonina, da na kratko spregovori o pomembnosti procesa sprave in pogledu na delo, ki slovensko družbo čaka. Gospod Tonin, beseda je vaša. Spoštovani predsednik, profesorja, poslanci, drage kolegice in kolegi, lepo pozdravljeni, hvala lepa, ker ste se danes udeležili te okrogle mize. Iskrene čestitke tudi organizatorju Inštitutu Janeza Evangelista Kreka za to idejo in za organizacijo te okrogle mize, ki vsekakor kaže, da je razprava o teh temah v Sloveniji še vedno potrebna. Današnji dan je dan predvsem opomina na vse nas, da smo čuječi in da storimo vse, kar lahko, da se grozote preteklosti ne ponavljajo več. In kljub temu, da se morda zdi, da smo v civilizacijski zgodovini dosegli nek standard, da se takšne grozote ne morejo več ponoviti, stanje v Ukrajini kaže, da temu ni tako. In prav zato so današnji dnevi in pa današnje sporočilo še toliko močnejši. Sociolog Ralph Dahrendorf je zapisal, da so srečni narodi usklajeni in enotni glede preteklosti, da pa imajo različne poglede glede prihodnosti. Slovenijo in vse nas čaka še kar nekaj dela, da se bomo uskladili glede preteklosti. Ne govorimo o tem, da bomo vsi mislili enako, ampak govorimo o tem, da bomo sprejeli vsi enake civilizacijske standarde. In eden izmed osnovnih civilizacijskih standardov je tudi ta, da smo dolžni naše mrtve pokopati. Žal, še vedno številni naši sorojaki ležijo po breznih in zato je seveda naše delo potrebno. Zato je potrebno še kar postoriti nekaj stvari. Ampak vendarle pa lahko rečem, da so v preteklosti bili narejeni določeni koraki naprej. Izpostavil bom samo dve zadevi. Leto 2014 in sprejem zakona o dostojnem pokopu, uradna verzija tega zakona, uradni naslov tega zakona je seveda drugačen, ampak jaz mu rečem zakon o dostojnem pokopu. Takrat je bilo ogromno politične razprave, zakaj je ta zakon, ali je potreben,
celo številni so se zgražali, celo nasprotovali temu zakonu, takrat ga je poslanska skupina Nove Slovenije skupaj s SMC-jem sprejela sama. Jaz mislim, da se danes kažejo pravi rezultati, ker prav na podlagi tega zakona so bili narejeni številni koraki naprej. In drug pomemben korak je zagotovo v prejšnjem mandatu ustanovitev uprave za vojaško dediščino, ki je končno pod eno streho spravila skrb za prikrita grobišča ali pa, če hočete, za vojna grobišča pod eno streho. Prej je bila ta zadeva razdeljena med tri različne resorje, nekaj je bilo na obrambi, nekaj na gospodarstvu, nekaj na sociali in sami veste, da če je neka stvar razdeljena med tri ministrstva, je to potem najverjetneje recept za kaos. Zdaj so te stvari združene pod eno streho in prepričan sem, da bo tudi to dalo svoje rezultate v prihodnosti. Hvala pa vam za vašo udeležbo. Jaz se iskreno veselim razprave današnje. Vsi sogovorniki, ki danes sedijo tukaj pred vami, so se svojim delom v preteklosti izjemno dokazali, dali svoj velik pečat in prispevek k tej naši slovenski poti, k spravi. In zato sem vesel, da jim bomo danes lahko prisluhnili in videli, kakšni so njihovi pogledi in izgledi za prihodnost. Hvala pa za vašo udeležbo. Najlepša hvala gospodu Toninu. Sedaj pa besedo predajam gospe Katji Berg-Bevc, ki bo pričela z okroglo mizo. Spoštovana Katja, izvoli. Hvala lepa. Slovenska akademija znanosti in umetnosti je ob 30-letnici samostojne Slovenije v izjavi o spravi uvodoma zapisala takole. Slovenci imamo od drugi svetovni vojni na slovenskih tleh in o dogodkih neposredno po njej dva pogleda, ki so ju zakoličili zmagovalci in poraženci v odporu proti okupatorjem in bratomorni tragediji slovenskega naroda obenem. Zaradi dveh pogledov, katerih ima vsaka stran svoje kraje spomina, imamo kot narod razklan zgodovinski spomin na eno ključnih obdobij slovenske preteklosti z vsemi negativnimi posledicami za sedanjost in prihodnost. O tem, kako razklanost presegati, katere korake, čeprav drobne, smo na poti kot sprave, smo na poti do sprave kot narod že naredili in kateri nas v prihodnosti še čakajo, bomo na današnji okrogli mizi spregovorili s tremi spoštovanimi gosti. Z nami bodo gospod Borut Pahor, nekdanji predsednik Republike Slovenije, gospod dr. Mitja Ferenc, redni profesor na oddelku za zgodovino Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani in član komisije za reševanje vprašanj prikritih grobišč, in pa dr. Aleš Maver, izredni profesor na oddelku za zgodovino Filozofske fakultete Univerze v Mariboru in tudi član sveta študijskega centra za narodno spravo. Pa si v prvem delu najprej poglejmo na pot, ki jo je slovenski narod že prehodil na poti do sprave. Pa bi za začetek vas, gospod Pahor, vprašala, kje vidite ključne menike na poti do spravi, ki so bili doseženi na političnem področju? Pa če se mogoče osredotočimo predvsem na samostojno Slovenijo. Lepo zdrav vsem, hvala za vabilo. Zdi se mi sjajno, da ste vaš uvod začeli z citatom iz kratkega, zelo pomembnega teksta, ki ga je na skupščini za več kot dvotretjinsko večino sprejela Slovenska akademija znanosti in umetnosti. Jaz se spomnim, da smo se kakšno leto in pol prej dobili pri meni v predsedniški palači in se pogovarjali, ali je mogoče povsem, kar velika večina tu zbranih ve, kar je bilo storjeno v času, kot ste rekli, samostojne Slovenije, ali je mogoče v odsotnosti političnega teksta v zvezi z narodno spravo priti morda, če smem temu reči, do intelektualnega teksta, ki tematizira to vprašanje. To je bila za Slovensko akademijo znanosti in umetnosti velika, pomembna, zelo težka naloga in so jo sjajno opravili. Tekst ni daljši od 4 tipkanih strani, je zelo berljiv in zelo jasen.
vse, ki se lotevajo te teme, vabi k iskrenosti in k resnici. Skušajo pa se dotakniti nekaterih najbolj perečih stvari, ki so delile ali pa bi utegnile združevati Slovence v prihodnosti, delile v preteklosti, združevati v prihodnosti, etični pogled na nekatera vprašanja. Od narodno-osvobodilne borbe do revolucije in kontrarevolucije, do uzurpacije narodno-osvobodilne borbe strani partije, do sodelovanja z okupatorjem. Vse te stvari pogleda z etičnega vidika. In mislim, da ta tekst sijajno v tem smislu uspe. Mi smo takrat, to je bil sicer čas COVID-a, poskušali ta tekst nekako približati političnim silam, da bi ga, če bi tako presodile in bi okrog tega veljala, obveljala neka politična enotnost, sicer pa mogoče ne, vendar le dali morda tudi v sprejem tak plebiscitaren državnemu zboru, nekaj, kar se je od ideje o spravi in s tem končujem, pravzaprav razpravljajo že od začetka, da bi ta proces, ki ga nekako začenja v recimo sodobni, najsodobnejši slovenski politični zgodovini, začenja spomenka Hribar s tekstom Krivda in greh in potem vse, kar poznamo. Od Maše leta 1990, različnih poskusov, uspelih in neuspelih, vse do danes, da bi to potem na nek način kronalo neko obdobje 30-ih let v Sloveniji, ki ga, in tukaj bom zdaj presenetil marsikoga v tej dvorani, ki je pravzaprav zame, kako ne rečem, navdihujoče po svoje. Vem, da tukaj marsikdo misli, da bi lahko bilo storjeno še več in tudi jaz se temu pridružujem. Da bi lahko bilo storjeno bolje in tudi jaz se temu pridružujem. Vendar pa se mi zdi, da je morda tudi glede tega treba ugotoviti, da je bilo storjeno, kot je dejal gospod Tonin, mnogo in da Slovenci, če to zdaj primerjam z drugimi narodi v vzhodni in centralni Evropi, mogoče vendarle nekako izstopamo po temu, da smo na nek, se mi zdi, dovolj civiliziran način, ne zlahka, stežka, tematizirali to vprašanje in naredili nekatere mejnike v teh 30-ih letih, ki kažejo na našo narodno zrelost. Vem, da Slovenci ne radi sebi dajemo komplimente in se mi zdi, da velja s tem kar nadaljevati, kar nas to sili k temu, da smo boljši in da se ne prevzamemo, ampak kakšenkrat se je treba tudi priznati, da zmoremo in neke stvari smo zmogli, kar mi daje slutiti, da ob neki strpnosti in iskanju resnice zmoremo narediti naslednje korake k spravi tudi naprej. In ne še rečem, čeprav sem videl izjavo dr. Ferenca nedavno v enem od slovenskih medijev, da se mogoče o spravi govori preveč ali na nek neroden način, da je mogoče to na nek način zlorabljen termin, ne vem, če sem prav to videl, se mi zdi, da vendarle je sprava nek opči pojem, ne samo naš, opči, ne nazadnje Evropa je bila postavljena na spravi in tako naprej, in da bomo z njim živeli še naprej in mu je treba dajati novih moči, nove svežine. Če in kolikor bo tega duha strpnosti v Sloveniji, sem prepričan, da bo šlo to naprej in da bomo mogoče do neke mere mlade ljudi, ki danes vstopajo v svet zrelosti, razbremenili starih problemov, ker jih čakajo novi. Hvala za ta pregled političnega področja. Pa poglejmo še, kaj pa je zgodovinska stroka prispevala na tej naši poti do sprave. Pa bi prosila vas, gospod Maver, mogoče, ali se je uspela zgodovinska stroka nekako poenotiti v nekih ključnih dejstvih, kar se tiče tega dogajanja med drugo svetovno vojno in po njej, ali je uspela razrešiti neke osnovne konflikte? In kateri bi rekli, da so bili ključni mejniki na področju zgodovinopisja? Ja, torej, če nadaljujem v tem optimističnem duhu, ki ga je zastavil gospod predsednik Pahor, potem bi rekel, da seveda Slovenija in tudi javna podoba slovenske zgodovine ni primerljiva s tisto, ki je recimo veljala še leta 1987 in je bila še najbolj podobna tisti lepi partizanski medvojni lutkovni igrici o Jurčku in treh razbojnikih. Tega danes seveda ni. Namesto takratne enodimenzionalne monolitne slike se je izrisala ta sicer po eni strani žal kompleksna slika dogajanja na Slovenskem med drugo svetovno vojno, in morda tudi celo
najpomembnejša vloga pripada izvedbi popisa žrtev druge svetovne vojne na Slovenskem, ki je čisto statistično postavila v ospredje tisto, kar je tudi dejansko vsebina prizadevanj za slovensko spravo, to je žal spopad med Slovenci samimi kot del druge svetovne vojne, ki je zdaj tudi po uradnem štetju žrtev terja vsaj četrtino vseh žrtev tega spopada. Ta slika seveda leta 1987 in še prej ni obstajala in zato so vsekakor zaslužni slovenski zgodovinarji in zgodovinarke. Če bi moral izpostaviti mejnike, potem je name osebno v tem zgodnem obdobju mojega lastnega zanimanja za ta vprašanja močno vplivala monografija, ki jo je že v začetku 90-ih let napisala sodelavka tudi tega inštituta, ki je tukaj deloval dr. Jerca Vodušek Starič, prevzem oblasti, ki je na neki zelo subtilen način pravzaprav postavila v ospredje težišče problema. Sledile so seveda še naslednje prelomne objave, recimo doktorice Tamare Grise Pečar, Razdvojeni narod, potem nedavno doktorja Jožeta Možine, Slovenski razkol in še številnih drugih. Ali se je zgodovinska stroka ob tem tudi poenotila, ob temeljnih vprašanjih, tukaj pa mora biti odgovor seveda ne. Zdi se mi celo, da je šel razvoj v drugo smer, da je bilo nekega skupnega pogleda v prvem desetletju slovenske samostojnosti nedvomno več, kot ga je danes. Čeprav seveda je treba priznati, da so tudi tisti zgodovinarji, ki so izhajali recimo iz bolj tradicionalnega pojmovanja dogajanja med drugo svetovno vojno, kot je bil v veljavi vse obdobje po drugi svetovni vojni, skušali vgraditi elemente novih spoznanj. Tukaj bi morda omenil knjigo, ki je prav tako nastala v veliki meri v tem prostoru, to je knjiga Slovenija v vojni, ki je šla leta 2017, ki poskuša ugraditi ta spopad med Slovenci v podobo druge svetovne vojne na Slovenskem. Seveda pa se vidi zadrega avtorjev in avtoric pri vključevanju te vsebine. Hkrati, kot rečeno, se mi zdi, da je bilo skupnih točk več v prvem desetletju slovenske samostojnosti, da pa se je v zadnjih desetih letih število tistih pol, ki so spet sporna, povečalo. In tukaj mislim, da imamo opraviti s paradoksom, da več kot je dejanskih obrazov žrtev tega bratomornega spopada, več ko poznamo dejanskih imen in vso žrtev, večja je ta razpoka. Ni časa, da bi to natančneje razložil, zakaj je po mojem mnenju tako. Ampak vsekakor lahko rečemo, da se vračamo k tistemu vprašanju, ki je slovensko javnost mučilo takoj po koncu vojne leta 1945. Namreč še vedno se sučemo okoli tistih vprašanj, ki jih načenja ta koledarja družbe svetega Mohorja za leto 1945 z enega zornega kota, za leto 1946, ki je išel novembra 1945, se pravi že v novih razmerah, pa z drugega zornega kota. In to je seveda vprašanje, kdo je kriv za izbruh te nepopisne narodne tragedije, kajti, kot vemo, so že Rimljani državljanski spopad, državljansko vojno šteli za najgrozovitejši in najbolj neopravičljiv spopad, ki lahko doživi skupnost in to se ni spremenilo do danes. In nekako se mi zdi, da je ravno to vprašanje tisto, ob katerem je najmanj
soglasja. Mislim, da se je v veliki meri soglasje bilo možno doseči ob ugotovitvi, da je glavni sprožilec dogajanja med drugo svetovno vojno na Slovenskem vendarle okupacija, ta katastrofa, ta brezizhodnost položaja Slovencev v začetku okupacije, ni pa še soglasja o tem, da najbrž začeti revolucijo v času te najhujše narodne stiske ni bilo primerno in je močno, močno otežilo položaj Slovencev. V tem smislu iskanja začetkov slovenskega bratomornega spopada bi morda omenil tudi zelo pomenljivo, pomembno študijo, ki je šla pred 12 leti, to je študija doktorja Bojana Godeše, ki pa seveda verjetno tudi sproža, zelo, je sprožila takrat tudi zelo različne odzive. Hvala lepa. Omenili ste komisijo za reševanje vprašanj prikritih grobišč, pa bi, kar se tiče njene vloge, prosila vas, gospod Ferenc, da nam pojasnite, kako je njeno delo potekalo v različnih obdobjih, kaj vam je uspelo doseči po vaše in sploh kakšno vlogo igra komisija pri celotnem ugotavljanju resnice. Hvala lepa, tudi moj pozdrav vsem prisotnim tukaj. Najprej bi se navezal še na besede nekdanjega predsednika, ki je optimistično rekel, da smo naredili veliko. Jaz se tudi s tem strinjam, ampak v primerjavi z drugimi narodi, recimo da hodim tudi v Srbijo in pa kolegom na Hrvaškem, lahko rečem, da smo res desetletje ali več pred njimi. Oni se še sedaj spopadajo za stvarmi, ki smo jih mi presegli že sredi 90-ih let. In se tudi od nas, kar se tiče tudi komisije in vseh stvari, postopkov, zakonodaje, tudi učijo. Hodili smo v Srbijo in Hrvaško razlagati te stvari, kako so pri nas potekale in s kakšnimi težavami smo se soočili. Seveda drugo pa je, glede na to, da sem vpet v delo vladne komisije že od vsega začetka, od leta 90, na takšen ali drugačen način, sem lahko pa kritičen. Kritičen zato, ker je bilo vseh teh 33 let v neprestani borbi z izvršno oblastjo, da naj omogoči za tisto, kar je komisijo ustanovila. In lahko rečem, da je veliko ali pa preveč energije v vseh teh desetletjih šlo v prepričevanju izvršne oblasti, da omogoči delo in postopke, za katere smo se ob spravni slovesnosti 8. julija 1990, bom rekel, pričakovali, da bo država te pietetne, humanitarne, civilizacijske dolgove, ki jih je prejšnja generacija storila, lahko hitreje in uspešneje reševali. Nekako lahko razumem, da je 45 let v enopartijskem sistemu so bile te stvari zakrite, da se ni smelo govoriti ne o spravi, ne o drugačnem pogledu na drugo svetovno vojno, na dogodke, na krivice in pa zločine, ki so se storili med vojno in pa po vojni. Težje pa razumem, da je sedaj že skoraj, da se približujemo enakemu obdobju, 33 let, pa se še vedno soočamo z osnovnimi temeljnimi stvarmi, ki bi jih mogli narediti. Čeprav je bilo narejeno veliko, če pogledaš nekako iz ozadja, ampak kot rečeno, veliko energije je šlo v nič. Recimo samo en podatek, da vam povem, če komisija naredi program let za letošnje leto in ga odda v začetku leta v januarju, danes smo pa 23. avgusta, ga vlada niti ni odkljukala. Pa je to pogoj, da se sploh začnejo javni razpisi za ljudi, ki, oziroma organizacije, ki sondirajo, prekopljajo, identificirajo, kje so potem še torej, pogodbe za temi stvarmi, proračunskega leta pa je konec v drugi polovici novembra. In to se ponavlja vsako leto. In to je tisto, na katero se skozi opozarjam
na ta mačehovski odnos, ki bi moral biti vsaj v primeru žrtev veliko bolj transparenten, hitrejši, pieteten, pa se to desetletja ponavlja in lahko rečem, da je letos še mogoče še najkasneje, oziroma se sploh še ni odkljukan, pa se je to samo stvar 10 sekund na vladi, a ne, da se odkljuka, recimo, če temu tako rečem. Kar se pa tiče, mogoče še to, če dopolne kolega Maura, mogoče smo zgodovino, v zgodovinari ne bi smeli biti, bom rekel, da smo naredili veliko. Naredili smo tudi premalo. Vedno so ledino orali publicisti, gledam tukaj Igorja Omerze, ki sedi tedne in tedne v, v arhivih in proučuje in sestavlja mozaike naše polpretekle zgodovine. Ne? In teh takšnih ljudi, ki pravzaprav svoj prosti čas dajajo za to, da naredijo en majhen drobec v našemu razumevanju polpretekle zgodovine, je saj med nami zgodovinari premalo. Moraš biti verjetno malo tudi, če bom malo grdo rečem, čez les, tudi da 10 let hodiš po Sloveniji pa popisuješ in se pogovarjaš za tisočerimi ljudmi in začneš popisovati grobišča od 1 pa do 50 pa do 100 pa do 750. In zdaj, če bom, da ne bom prevzel preveč časa, povem samo nekaj imenikov v delu komisije. Prvo desetletje po spravni slovesnosti je bilo pravzaprav izgubljeno. Izgubljeno je bilo zato, ker se je politika odločila, da bomo samo na dva simbolna mesta postavili dva spomenika. Torej park spomina Teharje in pa kapelo v Kočevskem rogu. Trajalo je 4 leta do javnega natečaja. Potem pa pazite, od leta 94 oziroma 95 še 10 let, da se je leta 2004 odprl še nedokončani spomenik na Teharjih in da se je zgradila kapela v Kočevskem rogu, za katero sedaj vemo, da je pravzaprav na mestu, kjer ni pokopanih oziroma kjer niso bili umorjeni Slovenci. V 90-ih letih politika še ni bila zmožna, pa tudi stroka, ne, da bi začeli z dejanskim raziskovanjem prikritih grobišč, to je z evidentiranjem, sondiranjem in pa prekopi. Šele velika, bom rekel, odkritje v Zgornji Bistrici v 2 rudniških rovih za 431 žrtvami 2001 je naredilo en velik premik. Takrat se je ponovno aktivirala akcija Sprava kriminalistične policije, takrat je ponovno se lahko začelo evidentirati prikrita grobišča in država oziroma vlada je takrat izdajala izjavo, da bo storila vse, da njeni organi grobišča lahko najdejo, uredijo in da se ponovno vzpostavijo postopki. Potem je velik premik bilo obdobje leta 2005 do 2009. Takrat se je komisija prvič lahko, bom rekel, dobila dovoljenje, da je zakopala lopato, če temu tako rečem. Leto 2006 je bila prva dovoljenje uradnega ministrstva, ministrstva za delo, da komisija lahko na neki lokaciji naredi sondažo. Potem so se postopki zelo hitro nadaljevali, začelo se je z sondiranjem konstituiranjem, torej leto 2006, 2007, 2008, začeli so se prvi prekopi, potem pa je nastopilo 3. marec 2009, odkritje Hude jame, z vsemi tistimi strašnimi posnetki, ki so bremenili in še bremenijo slovensko javnost, potem pa blokada. Blokada nekaj let, do leta 2015, teh let, 5 let, verjetno ne bomo mogli nikoli več nadoknaditi. Tistega zagona, ki je bil in ki se je končal za Hudo jamo. Komisiji ni bilo več dovoljeno sprejemati programa, odločila se je ministrstvo, da bo to delalo samo in dovolilo samo izkop vidnih posmrtnih ostankov na dnu kraških brezen, kar je tudi strokovno operečno, torej zato, ker imamo recimo sedaj eno grobišče, recimo da v
v okolici Kopra, kjer so že leta 1992 izkopavali, potem leta 2014 večina posmrtnih ostankov pa še vedno v jami. Tako da imamo, tako kot mogoče na srebreniških žrtev, neko žrtev lahko na treh lokacijah. Strokovno nepravilno, kar se je takrat ministrstvo odločilo. Potem pa, kot je že gospod Tonin povedal, Nova Slovenija pride z idejo in z osnutkom zakona o prikritih vojnih grobiščih in pokopu žrtev, z velikim nasprotovanjem in pa za veliko srečo, da se je takrat kljub odsotnosti oziroma, bom rekel, nepripravljenosti, nepodpore večine strank, bil vseeno sprejet z glasovi Nove Slovenije in pa SMC-ja. In takrat se je od leta 2015 do 2019 do COVID-a uredilo tisto, kar je zakon določa. Torej, vsa grobišča, ki so bila do takrat sondirana, prekopana, evidentirana, torej so sondirana ali prekopana, so bila v naravi označena. V štirih letih se je označilo 176 grobišč, začelo se je z prekopi, spomnite se, Košnica 306, potem pa velika spravna dejanja, ki so se zgodila 2016 z opravičilom nekdanjega, torej tekdanjega predsednika družini Hudnik, potem tudi družini Hribar in odločitev, da se bo izneslo še preostale žrtve, torej žrtve iz Hude jame, ki so bile zakopane v gajbicah za sadje v nekem delu rudnika po odločitvi tekdanjega ministra za delo. In potem, kar je dalo to možnost, tudi izkop vseh ostalih žrtev iz Hude jame z 1410 žrtvami. COVID je seveda za nekaj časa preprečil nadaljevanje teh del, ampak že pred COVID-om in potem po njej se je pa storilo tisto, kar mogoče pred 30 leti nismo niti sanjali. Glede na to, da smo za študenti leta 2004 nekako ugotovili, da ima Cesnova jama tisto grobišče, kjer so pokopani ali bili pomorjeni Slovenci, se je z prejšnjim letom končal iznos posmrtnih ostankov, ki pripadajo okoli 3400 žrtvam, po večini glede na predmete, ki smo jih našli Slovencem. Lahko samo upam in nekako pričakujem, da bo izvršna oblast omogočila tudi nadaljevanje dela komisiji. In če že mogoče še zaključim, kolega Maura, komisija je izdala tudi 5 debelih poročil oziroma monografij z vsemi postopki in z vsemi metodologijami, z vsemi rezultati, pa mogoče bi takrat tudi pričakoval, da bi jih zgodovinska stroka, ki si jo že omenil, kdaj tudi uporabljala ne samo te monografije, ampak tudi monografije, kot si ga omenil kolega Možine in ostalih. Toliko za enkrat, hvala lepa. Hvala. Pa si bom dovolila še eno podvprašanje, ker ste omenili, da imate težave pri svojem delu in se potem tudi navezali na tako imenovani zakon o dostojnem pokopu. Ali menite, glede na sedanje težave, da bi bil potreben neke nadgradnje ali pa nam samo manjka neke politične volje za resno izvajanje? Ne, mislim, da je slovenska stroka, kar se tiče torej sondiranja, prekopov, ekshumacije, takšna, ki opravlja svoje delo strokovno, znanstveno in to kažejo tudi rezultati, mora imeti samo možnost za delo. To, kar sem prej omenil, torej tisto, kar je, da program, ki si ga komisija zastavi, vlada omogoči za tistimi skromnimi sredstvi, ni nobena skrivnost, 480 tisoč evrov je za vse postopke, ki so povezani v proračunskih postavkah z vsemi, kar pomeni pietetni in civilizacijski pokop, bodisi evidentiranja, sondiranja, prekopov, identifikacije. To in na podlagi teh del se naj vsa dela pač nadaljujejo na takšen način, kot so od leta 2015 pa do 2022. Hvala lepa. Gospod Pahor, vi ste bili v svoji karieri v zelo različnih vlogah, kot predsednik vlade, kot predsednik republike in na ta način ste se znašli tudi na, bomo rekli, skoraj različnih nasprotnih straneh včasih.
Ampak potem kot predsednik republike ste večkrat poudarjali tudi leta 2020, ko ste se udeležili spominske maše v Kočevskem rogu pod Macesnovo Gorico, da sprava ni dogodek, ampak je neko stanje duha. In me zanima, kar se tiče stanja duha, se vam zdi, da je morda politika ali pa del politike delala napako v tem, da je razumela spravo kot nek dogodek, torej, ko postavimo spomenik, ko odkrijemo mogoče še kakšno grobišče, da je potem sprava v bistvu že končana. V smislu, sprejeli smo tudi zakonodajo, zdaj pa nehajmo premetavati stare kosti in se premaknimo naprej. Glejmo v prihodnost. Najprej v teh 30-ih, v teh dobrih 30-ih letih so bili vzponi in padci glede kondicije politike, da spravo tematizira na en konstruktiven način. Vzponi in padci. Mislim, da je dr. Ferenc to dobro opisal skozi oči dela komisije. V tem hipu bi si želel troje. Najprej, da bi se uprli skušnjavi, da se znova upelje retorika sovraštva v to diskusijo. Zdi se mi, da je to tema, ki bo vedno relevantna za Slovence. Zakaj? Zato, da ne bi pozabili. Mi smo imeli bratomorno vojno in naša politična in moralna odgovornost je, da se to nikoli več ne ponovi. In da se to ne bi nikoli več zgodilo, moramo ohraniti zgodovinski spomin na to, da se je in da smo sposobni bili 50 let kasneje skupaj ustanoviti slovensko državo. Drugič, pri tem, da se skušamo vzdržati sovražne retorike glede polpretekle zgodovine, jaz to opažam tako, ko vidim, da recimo na nekih zborovanjih enih ali drugih napad na nasprotnike doživi več ovacij, kot pa recimo diskusija o svojem lastnem programu. Ko se to dogaja v družbi, da pravzaprav, ko rečeš nekaj slabega o nasprotniku, ki je tako rekoč s tem tudi sovražnik, in seveda ljudje to spremijo z navdušenjem, je to znak, da ne grejo stvari v redu. To je prva stvar. Se pravi, paziti na retoriko. To je zelo pomembno. Drugo, jaz mislim, da je treba komisijo omogočiti, da nadaljuje svoje delo. Komisija to dela strokovno, kompetentno in mislim, da je to nam vsem v ponos. In verjetno ob eni priložnosti na enmeren način mogoče bi bilo dobro z eno gesto vrniti ta dan spomina na način, da bo vrnen tako, da bo to dejansko kolektiven dan spomina Slovencev na žrtve komunizma. Mi imamo več recimo protokolarnih dnevov spomina na žrtve nacizma, fašizma. Zdi se mi, da potrebujemo tak dan. Nisem bil naklonjen načinu, na katerega je vlada Janše ta dan sprejela, ampak sem pa razumel potrebo po tem. Ker gledajte, 23. avgust danes, mi praznujemo kot spomin na žrtve vseh treh totalitarnih spominov. Danes se Evropa spominja vseh totalitarizmov 20. stoletja. Mi imamo pa glede tega še vedno malček zadrege. In ker imamo obeležje in spominjanje na žrtve fašizma in nacizma, je bilo dobro, da imamo tudi dan, ko se spominjamo žrtev komunističnega nasilja, 23. augusta, pa vseh treh totalitarizmov, ki so Slovenijo, tako kot mnoge druge družbe in države v 20. stoletju prizadejali. Zdi se mi, da bi s takimi koraki vrnili neko kondicijo, kot sem rekel, ki jo moramo stalno ohranjati za to, da v eni strpni diskusiji iščemo resnico, pustimo znanosti, da tukaj hodi korak pred nami in da mi potem v intelektualnem in političnem smislu to potem nadgrajujemo. Omenili ste spominski dan na žrtve komunističnega nasilja, pa se bom kar navezala na vas in gospoda Maura vprašala. Zdaj, s to ukinitvijo je ta spominski dan nekako popolno po nepotrebnem spet postal neka glavna politična tema delitve. Podobno kot predtem ukinitev Muzeja slovenske osamosvojitve. Pa me zanima, kaj menite, ali je že vsaka omemba med in povojnega dogajanja v politiki samodejno politizacija ali pa gre tudi za nek del ohranjanja spomina? In kje je tukaj zares meja med obema? Ne, kratek odgovor je ne. Nekako ni vsaka omemba teh tem politizacija. Tisti, ki to govori, spregleduje ali pa načrtno spregleduje, kako zelo
Slovence in Slovenke te teme zanimajo, bolijo, so zaradi njih ranjeni. In pravzaprav seveda potem tudi od politikov pričakujejo, da bodo o teh temah, ki so zanje relevantne, tudi spregovorili. Jasno, da imamo mi eno veliko težavo, da 40 let po drugi svetovni vojni v javnosti velik del Slovencev na noben način ni obstajal. Celo zasebno žalovanje nad izgubami in nesrečami, ki so jih zadele, je bil prepovedan, je bil onemogočen. In mislim, da bi tudi politika pravzaprav morala delati na tem, da to strahotno neravnovesje, ki se je v Sloveniji vzpostavili po drugi svetovni vojni, odpravi, pomaga odpravljati. Ker teh ljudi, ki so bili iz javnega spomina popolnoma izključeni, ni malo. In mislim, da je to najpomembnejša točka, ki so jo spregledali akteri iz sedanje vlade, ki so 16. maja letos odpravili dan spomina na žrtve komunizma. Se strinjam z gospodom predsednikom Pahorjem, da je način, na katerega je prejšnja vlada ta dan spomina uveljavila, bil na neki način kavbojski. Ampak sem hkrati mnenja, da takrat, ko pa je ta dan spomina enkrat obstajal, je bil nedotakljiv. Ker jaz sicer še vedno skušam verjeti, da sedanja vlada tega dneva ni odpravila zato, ker bi zanikala samo dejstvo žrtev komunističnega nasilja kot takih, vtis je pa natančno tak. Se pravi, da se vračamo v leto 1987 in da se vračamo k Jurčku in trem razbojnikom, kjer velikega dela Slovencev in Slovenki njihovih izkušenj ni v javnem prostoru. In tukaj je problem, kar se mi zdi, mogoče bi tu izpostavil dve stvari, ki sta po mojem mnenju značilni za slovensko politiko po letu 1990. Eno je, da nam manjka velikodušnosti. Kot je že dr. Ferenc povedal, na praktični ravni smo prehiteli Hrvate, Srbe. Na simbolni ravni pa zlasti za Hrvaško seveda zaostajamo. In en vidik je seveda to pomankanje velikodušnosti do drugega. Bi opozoril na to, da je recimo bilo veliko dobronamernih dejanj, tudi predstavnikov tiste opcije, ki je bila po drugi svetovni vojni večino časa na oblasti. Gospod predsednik Pahor je kot predsednik vlade leta 2010 že bil govornik na slovesnosti v Kočevskem rogu. Istega leta je bilo izredno močno dejanje, ko sta z nadškofom Antonom Stresom obiskala skupaj stari Pisker in potem rov Svete Barbare. Leta 2015 smo že slišali ta zakon, ki ga je predlagala Nova Slovenija. Potem je bil tu spomenik žrtvam vseh vojn. Potem je bil že tudi omenjeni zelo ganljiv dogodek na Mariborski Dobravi oktobra 2016. In vendar, in seveda potem na koncu ta izjava Slovenske akademije znanosti in umetnosti, ki je tudi po mojem mnenju dober kompromis. Zato ker javni spomin bo vedno sad nekega kompromisa v skupnosti. Pa se mi zdi, da so vsa ta dejanja bila sprejeta zadržano, z nenaklonjenostjo, vedno je bilo kaj narobe kot pri tisti kraljični na zrnu graha. Se pravi, nismo zmogli te velikodušnosti, pa govorim tudi o sebi, da bi sprejeli dobronamernost drugega. Druga stvar, ki pa se mislim, da kaže pri tej ukinitvi spominskega dneva, pa je, in kar me pravzaprav preseneča na neki način, da so zdaj mladi ljudje, deloma mlajši od mene, ki so vsaj glavni operativci in operativke te restriktivne spominske politike, ki nas vrača v leto 1987. In to je po svoje čudno, po svoje pa tudi ne. Kajti to so ljudje, ki dejansko živega stika s temi dogodki nimajo več. Niso imeli možnosti, da bi se v življenju srečali z žrtvami komunističnega nasilja, z njihovimi potomci.
In zanje so dejansko vsi ti liki medvojnega dogajanja samo neki papirnati tigri, ki imajo svoje vloge, kot so jih imeli v igrici Jurček in trije razbojniki. Zato jih pravzaprav tudi ne gre obsojati, po drugi strani pa to seveda kaže, da v zadnjih 30 letih vendarle ta kompleksnejša podoba slovenske polpreteklosti ni prodrla v javnost do te mere, kot bi najbrž morala, in so se še vedno ohranjali enodimenzionalni vzorci iz prejšnjega obdobja. In tukaj bi sklenil z mislijo vendarle, imam občutek, da je del politike, ki je bil po drugi svetovni vojni na oblasti, vendarle nikoli ni prostovoljno in nikoli ni iz prepričanja sprejel nujnosti preoblikovanja skupnostnega spomina, ampak je vedno sprejemal posamezne drobce samo pod zunanjim pritiskom in ta pritisk je bil seveda močan ob koncu 80 let in potem na začetku 90 in bil je drugič izjemno močan ob odkritju hude jame, ker takrat se je slovenska javnost drugič po letu, po koncu 80 let, srečala z resničnostjo te narodne katastrofe. In ni bilo jasno, v katero smer bodo zahteve javnosti šle, ampak na koncu je treba vendarle reči, da tudi skupnost v celoti tega, kako bi rekel, tega preoblikovanja javnega spomina ni zahtevala. In se, kot smo rekli, da je bil ta dan spomina ustvarjen kavbojsko, dejansko bo tak dan spomina v resnici obstal takrat, ko ga bo zahtevala in ko ga bo za svojega sprejela večina ali pa vsaj kritična masa slovenske skupnosti, ki pa je v tem trenutku sam ne vidim. Gospod Pahor, izvolite. Prej smo vsi trije nekako govorili o vzponih in padcih, o prelomnicah. Ena od njih je prav gotovo bila, o tem se strinjamo vsi, odkritje hude jame. Takrat je prišlo v slovenski javnosti do nekega moralnega šoka in bi rekel še več, do nekega konsenza, da je to zavržno, kar se je zgodilo. To je bil takrat konsenz. Jaz sem bil predsednik vlade in se spomnim, da je takrat javnost enodušno tako rekoč pričakovala, da se bo ukrepalo. Zato je bilo tudi mogoče, da smo jeseni začeli med strankami za pogajanji, ki so pripeljala do nekaterih zakonskih rešitev, ki so bila potem dodelana za novelo, ki jo je predlagala Nova Slovenija in v podpori SMC je bila tudi sprejeta. Ampak takrat smo recimo tudi sprejeli zakon, ki je omogočal postavitev tega spomenika. Hočem reči, da imamo mi dokaze, poleg osamosvojitve, ki je bila po moje sprava par excellence, ne? In naj še enkrat rečem, ker sem bil takrat recimo v opoziciji, da je gotovo vsaj del opozicije, pa tudi del Demosa, takrat ravnal zavestno zelo konstruktivno in se vzdržal slehernega političnega konflikta zaradi strahu pred ponovitvijo. Razkola. Sem prepričan. Še danes. Sem bil takrat in sem še danes. In drugič, da smo sposobni nekega konsenza, je bilo torej, kot rečeno, izkazano tudi ob odkritju hude jame. Vse to me navdaja z neko mislijo, da v stvari, v osnovi, gre v stvari v pravo smer, kot rečeno, zdaj gor, zdaj dol, ampak je treba to kondicijo ohranjati tudi s takimi prireditvami, kot je današnja, se spodbujati pri tem, ker to ni lahko za nikogar. In kot je prej rekel gospod doktor, treba se vživeti v bolečino drugega, razumeti, ne, da imamo vsi neke težave pri soočanju s tem, ampak ravno ko jih premagujemo, postajamo vsi večji in boljši. Gospod Pahor, ko ste ravno pri besedi, vam bi še eno podvprašanje zastavila. Omenili ste hudo jamo. V Nemčiji smo videli, da naprimer nacistične stražarje tudi pri 99 letih še vedno privedejo pred sodišče in jih potem obsodijo. Pa me zanima, pri nas nismo videli takih procesov,
Ali se vam zdi, da bi bili potrebni za doseganje sprave? Ja, v 90-ih letih je k razstrelitvi tega konsenza, ki je veljal ob maši julija 1990 in potem so ustanovitev države, še prej za sporazumom vseh strank 6. decembra 1990, to je potem pravzaprav razstrelilo delo komisije, ki jo je vodil dr. Pučnik. To delo komisije ni bilo sprejeto z obeh, če rečem tako, ali z vseh strani enako hvalevredno, ampak se je poskušalo to delo tudi ovirati in to je vrnilo stare resentimente, stara čustvovanja v slovensko politiko in znova so se po premikih pojavili okopi, da tako rečem. Potem je bila tukaj diskusija o lustraciji in ti dve diskusiji sta v 90-ih letih ohromili slovensko sposobnost za, kot je bilo rečeno, za eno kolektivno reflektiranje pol pretekle zgodovine. V to sodi tudi, v ta kontekst sodi vaše vprašanje o odnosu do zločinov, ki ne zastarajo. To je bil sestavni del te diskusije. Nekako je prišlo, če zdaj smem reči, ne da bi sodil, ali je bilo to dobro ali ne, do nekih dveh odločitev via facti, da se ni pravzaprav procesiralo nikogar, obsodilo za to, če prav razumem, in da ni prišlo do lustracije. Te dve, pri čemer se mi zdi, da ta odločitev za lustracijo sem jo razumel in tudi podpiral, se mi zdelo, da je bil to način, da smo ohranili enotnost v času osamosvojitve. Delo komisije pa je pač bilo tako overjeno, da se nikamor z preiskavami ni prišlo. Je pa potem 2001 ne, prišlo do ustanovitve, mislim, da je v komisiji začel delati tale dr. Jamnik, ne? Ja, in potem nadaljeval vendarle in poskušal neke stvari urediti. Če smem se mogoče nadgraditi, marsikomu je seveda težko razumljivo, kako da nihče ni bil procesiran. Eno je, kar je nekdanji predsednik povedal, da se seveda v dogajanjih enotnosti ob vzpostavljanju svoje države nismo mogli privoščiti neke ilustracije, ki bi dodatno razdvojila narod. To je bilo političnim strankam in povsem jasno, da kam bi to pripeljalo. Drugo pa je seveda vprašanje kazenskega zakonika in kako sploh lahko procesiraš ljudi za nezastarljiva kazniva dejanja. Jaz seveda nisem nepravnik, ampak glede na to, da sem s kolegom Pavlom Jamnikom bil v komisiji dalj časa in on je vodil akcijo Sprava, smo se v tem veliko pomagali, to pogovarjali. Veste, kazenskih prijav in ovadb je nešteto, ampak seveda proti neznanim storilcem. Kajti za vsak dogodek moraš imeti živega storilca, dokumentacijo, ki povezuje tega storilca z žrtvijo, in pa žrtev, torej žrtev v grobišču najdeti. In vse te tri stvari povezane. Bile sta samo dva poskusa. Eden je bil proti pokojnemu, nekdanjemu tudi predsedniku Zvezne vlade Mitji Ribičiču v zvezi z grobiščem Konfin 1, kjer se je v arhivih našlo, da so ljudi odpeljali v Konfin 1 glasom mape majorja Mitje. Vendar sodni senat potem ni uvedel preiskave. In drugo proti komandantu taborišča Šterntal Martinu Štorglu, kjer pa je bil živ še oseba, ki je torej je bilo naročeno naj ljudi pobije in ker smo tudi v gozdu pri Šterntalu te žrtve našli, vendar se je potem ta pričevalec in ker je bil komandant še vedno živ, se je potem ta pričevalec pred sodnim senatom odločil, da se ne spominja več ničesar in je tudi ta zadeva padla. Torej, te zadeve so težko razumljive, ampak kazenski postopek je lahko samo proti dvoje nezastarljivih kaznivih dejanj v našem kazenskem zakoniku, torej genocid in pa vojno hudodelstvo, z vsemi težavami, ki spremljajo proces, kot sem povedal, kaj je vse potrebno. Je pa druga stvar, seveda časovna distanca je že tako daleč, da tistih ljudi, ki so bili so udeleženi pri teh pobojih in stvarih na kakršenkoli način, ni več živih, čeprav je predvsem, bom rekel, naš fokus
bolj usmerjen v to, da damo pieteto in pa premagamo civilizacijski dolg, ki ga naše generacije pred desetletji niso uspele ali pa niso mogle narediti, da to nadoknadimo, se mi zdi bolj prvenstvena stvar. Hvala lepa. Zdaj, govorili smo že v začetku, gospod Maver, da ima vsaka stran nekako svojo kulturo spominja na skoraj svoj kraj spomina, pa definitivno. Kako se vam zdi, da lahko v družbi in seveda tudi politiki dosežemo, da se z nekimi novimi, recimo spominskimi dnevi ali s različnimi simboli, spomeniki, ne ustvarjajo spet neki novi, samo ekskluzivni kraj in časi spomina, s katerimi se bo identificiral samo del prebivalstva? Torej, kakšne simbole potrebujemo, da se boste lahko z njimi identificirali obe krili naših narodnih pljuč? Ja, žal je tako, da so trenutno kraj spomina skoraj v celoti razdeljeni, kot ste povedali in kot je tudi ta izjava akademije ugotavljala. To se je zgodilo tudi vsem krajem spomina, ki so se vzpostavili po letu 1990, se pravi, v Kočevskem rogu je bilo recimo nekaj poskusov, da bi to presegli. Spomnim se recimo obiska predsednika Kučana v spremstvu spomenke Hriba leta 2000, še tam, ne, danes mislim, da to ni mogoče. Ne vem, ali bi lahko, ali bi vam gospod Tonin danes, gospod Matjaž Nemec, še delal družbo v Kočevskem rogu, kot vam je pred leti, pa smo to tudi nekako, je tudi del javnosti to pričakal na nož. Enako velja seveda za Teharje, enako velja končno tudi za 23. august že, mislim, da je 23. august obveljal predvsem za spominski dan. Ene strani, kljub temu, da je to spominski dan, ki je namenjen in je tudi vse obeležitve so upoštevale žrtve vseh teh totalitarizmov, pa vendarle. Enako pa velja seveda tudi za partizanske kraje spomina, Dražgoše, Osankarica, ki najbrž bi imela ta potencial, da bi bila širša. Zanimivo je mogoče to, da so ravno okoli Dražgoš, za vso to tragedijo, ki je tam skoncentrirana, so ravno Dražgoše šele po letu 1990 dobile status tega privilegiranega kraja spomina. Tako da to je v resnici problem. Nekoč sem vprašal enega zamejskega oziroma tržaškega Slovenca, kako so Italijani, ki so ravno tako ob koncu druge svetovne vojne imeli v delih države nekaj podobnega državljanske vojne, kako so oni dosegli spravo. In zanimivo je rekel, da en pomemben faktor te sprave so bili filmi o Donu Kamilu in komunističnem županu Peponeju, ampak na žalost kaj takega v Sloveniji ni mogoče, ker problem Slovenije ravno v tem, da 40 let je govorila v javnosti samo ena stran. Druge strani v javnosti ni bilo nikjer v matični Sloveniji. Tako da mi te takšne zgodbe nimamo, imamo pa, kot je že gospod predsednik prej omenil, mislim, da je osamosvojitev bila dejanje sprave. Ravno zaradi tega, ker je povezala na eni strani pripadnike tradicionalnih političnih taborov, ki so predstavljali recimo tradicionalni tabor, ki je bil v drugi svetovni vojni poražen, in velik del nekdanje komunistične elite, ki se je leta, ob koncu 80-ih let izrazito opredelil za večjo slovensko suverenost oziroma za samostojnost. Zakaj iz tega nismo naredili več, je kompleksno vprašanje in mislim, da se tukaj vrnemo k tistemu paradoksu, ki sem ga že omenil, da bi še šlo do tiste točke, ko bi sprava ostala omejena na spomenike, kot je povedal gospod Pahor. Dajmo spomenik na Teharjah, dajmo spomenik v Kočevskem rogu, dajmo spominski dan. Problem je pa seveda nastal, ko so te žrtve začele dobivati obraze, imena in priimke in ko se je nujno zastavilo vprašanje, če so te žrtve umrle, jih je moral
nekdo tudi ubiti. In mislim, da smo na tej točki ob tem vprašanju, kjer smo dejansko v Sloveniji dlje prišli kot na Hrvaškem, ki so izpeljali to simbolno pomiritev, da se je tu zalomilo, kot je povedal gospod predsednik tudi ne za Pučnikovo komisijo, ko je prihajala na dan vsa razsežnost tega, te tragedije, ki je seveda radikalno porušila prejšnjo podobo slovenske zgodovine, na kateri pa je vendarle temeljila tudi povojna oblast. Mislim, da tu se nam je pač zalomilo. Če smem mogoče sem nadgraditi tole istočnico, ki si povedal, da začenjajo žrtve dobivati obraz. Poglejte, pred leti se je slovenska javnost zelo razburila ali pa jo je presenetilo vsako odkritje. Danes tega ni več. To postaja nek čisto normalna stvar. 3400 ljudi izkopanih v Macesnovi Gorici, nikogar več, bom rekel, ne, v javnosti tako ne vznemiri. Ampak vznemiri nas tisto, ko je potrebno te žrtve pokopati. In tukaj se pa začnemo deliti. Torej, recimo, da romske žrtve, ki so bile do sedaj izkopane, recimo skoraj polovico romske skupnosti na Dolenjskem in pa Notranjskem, je izgubilo življenje v revolucionarnem terorju 42. in 43. leta, razen ene skupine oziroma ene in pol skupine v Kanižarice in pa v Žažarju, smo uspeli vse ekshumirati, pa jih ne moramo pokopati, kakor tudi že nekaj letne dileme, ali so žrtve iz Macesnove Gorice imajo mesto v Ljubljani ali ne. In kje naj bodo pokopane? Tako kot je bila razprava vroča leta 2016, kam bomo pokopali žrtve iz Hude jame ali v zastrupljeno zemljo na Teharskem spomeniku, ker pač je zakon zapisal, da naj se tam pokopljajo v kostnici, čeprav tam kostnice ni, in si poznamo, kjer poznamo, kaj je bilo in na čem je zgrajena spominski park Teharje, je neprimerno, da bi žrtve tam dobile svoje poslednje mesto. Se sedaj sprašujemo, zakaj recimo 3400 žrtev nima možnosti pokopa v osrednjem, torej v prestolnici Ljubljane, če si sorodniki to želijo. Pa pač mestna oblast to zavrača z izgovorem, da prostora na Žalah ni. Tukaj se sedaj začenjamo seveda problematizirati, ne? In tukaj potem pride do težav v odnosu do sprave. Ne? Predvsem takih osnovnih civilizacijskih pietetnih dejanjih. In tukaj nam manjka, predvsem pri odločevalcih, ne? neko razumna meja. Ali pa se bomo spet to šli, da če so 80 let ležali v Kočevskem rogu v Macesnovi Gorici, pa v Ljubljani ne bomo dovolili nobenega domobranskega spomenika v navednicah, kar naj bi kostnica ali grobno polje v Žalah pomenilo. Tukaj bo treba enkrat doreč pri odločevalcih, pri izvršni oblasti, ne? Ali so to spravna dejanja ali ne, ali nas to vodijo v k pomiritvi v narodu ali nas samo še bolj zapletajo v tej nedokončani diskusiji. Gospod Ferenc, če kar nadaljujeva, ker ste že odprli temo senzibilizacije javnosti za to vrstno dogajanje. Glede na to, da imate uvid v izobraževalni sistem kot profesor, tudi v poučevanje zgodovine, me zanima, kaj menite, bi morali tudi na tem področju kaj spremeniti, kako narediti nekako slovensko narodno zgodovino živo, ker zdi se namreč, da med šolanjem zelo veliko govorimo o svetovni zgodovini, medtem ko svoje zgodovine pa ne poznamo dobro. Tukaj sem lahko samo kritičen. Veste, zgodovina se v osnovnih in pa srednjih šolah predava oziroma poučuje, ne, tako kronološko in zmanjka časa vedno v devetem letniku osnovne šole, po četrtem letniku srednje šole, ne da prideš
se že izogibajo druge svetovne vojne, kje je šele osamosvojitev, kje so šele torej tudi vse tiste stvari, ki so Slovenijo doletevale po koncu druge svetovne vojne. Ne. In pridejo na univerzo, na fakulteto, dijaki, torej študentje, z popolnim neznanjem, osnovnim neznanjem, torej, ki bi ga mogel že kot vsak, ne samo kandidat za študenta na filozofski fakulteti vedeti. Ne. Torej, ta učni proces, mislim, da je škoda govoriti, to vsi profesori ugotavljamo, da se tudi učitelji izogibajo teh tem, to je ena stvar. Druga stvar pa seveda na fakultetah pa poskušamo vsaj tisto, kar raziskujemo, seveda predavati tudi študentom. In če lahko rečem, ker se večkrat v nekaterih medijih pojavlja, da to mladih ne zanima, da mogoče zastrupljamo mlade, da pustimo preteklost, gledamo samo bodočnost. Jaz se samo spomnim leta 2004, ko smo organizirali študente četrtega letnika in potem za torej sondažo pri Maces Novi Gorici in pa potem čez 14 dni še absolvente pri Jami pod Krenom, kjer smo na podlagi najdenih predmetov nekako ugotovili narodnost žrtev, kar se je sedaj izkazalo za točno. Ko gledam in srečujem te ljudi, ki so takrat teh 30 študentov, dan danes vsak reče, kako je to čisto nekaj drugega, kot učenje iz knjig ali pa, če greš na teren in poskušaš sam sestavljati nekaj mozaikov z študija, za katerega si se odločil. Toliko o tem učnem procesu, za katerega mislim, da bi rabil korenito prenovo, vsaj glede 20. stoletja. Gospod Pahor, tudi vi imate zelo veliko stikov tako z mladimi, pa seveda z vsemi generacijami. In me zanima, mogoče po eni strani tudi pogled mladih, na pozive, da bi po 32 letih demokracije, samostojne Slovenije, pa bi morda leže čas, da kakšen spomenik umaknemo v muzej, da postane del zgodovine. Govorimo na primer o spomeniku revoluciji ali pa Borisu Kidriču, poimenovanih ulic po Josipu Brozu Titu. Torej, kaj menite, smo že zreli za to, kot družba? No, najprej, da kasneje ne pozabim, vsa ta pomembna simbolna dejanja morajo biti storjena na način, v času in v nekem kontekstu, ko simbolno sporočilo sprejme velika večina, če ne vsi, vsa javnost. K temu je treba stremeti, ko se dela take velike simbolne korake. Se morda se potem zgodi, da morda pa vsi v celoti ne sprejemajo tega sporočila ali ga zavračajo. Če in kolikor se to zgodi, je treba to razumeti kot rezultat nekega demokratičnega procesa, kjer je lahko tudi nasprotovanje sestavni del nekega družbenega melosa. Ampak treba pa je težiti k temu, da se torej vzdržimo takih ravnanj pri spravnih procesih, ki pravzaprav reproducirajo konflikt, ne pa ga nekako odpravljajo. Ne? Drugič, tudi pri zgodovini ne mislim, da je naloga sprave, da mislimo vsi enako. Prav mogoče je, da mislimo zelo različno. Naloga sprave je samo, da na nek moralen način od nas pričakuje, terja, da tega ne zlorabljamo za kratkoročne politične cilje, če me razumete. Da se vzdržimo tega, ker je to nemoralno, ker to vodi v razkol družbe, ki ga je težko celiti. In tretjič, seveda, da ohrani ta spomin na to, kar se je enkrat zgodilo, da se to ne bi ponovilo. Ampak ne rečem, ko omenjate mlade dvoje, najprej jaz sem z glavnimi udeleženci osamosvojitve šel po osnovnih in srednjih šolah z predsednikom Kučanom, predsednikom Peterletom, gospodom Omanom in drugimi in lahko videl, da je mlade to zanimalo. In na koncu samo rečem, da več mladih ve, kdo je Steve Jobs, kot pa kdo je bil Jože Pučnik. In da k temu pripomore tudi ta urnik, ne samo zgodovine, ampak vsega okrog tega. Vem pa, ne, ker ne vzklikam kot politolog, ne, da je pač šola ideološki aparat države, da je pač nek refleks tukaj viden. Ne. In bolj kot se bomo nekako vendarle
poenotili v tem smislu, kaj se je zgodilo, lažje bo potem v šolske učbenike pripeljati ta material. Zdaj, kaj je skoraj da nemogoče, ne? Žal. Mladi pa vendarle si želijo vedeti, seveda, kaj je bilo v času Egipta in Rima, ampak tudi kaj je bilo v času, ko smo si stali Slovenci nasproti in ko smo bili eden z drugim. Gospod Maver, ko govorimo o spravi, vemo, da imamo ustanovljen tudi študijski center za narodno spravo. Kaj menite, kakšno vlogo ima zdaj in a bi mogoče lahko nadgradil to vlogo in bil bolj viden? Ja, mislim, da je študijski center za narodno spravo v 15 letih svojega obstoja ogromno naredil. Seveda pa ne moremo mimo tega, da je verjetno v javnem zavedanju ujet v te naše ideološke mreže in da je razumljen pač kot ustanova ene od sprtih strani, če temu tako rečemo. To je žalostno dejstvo, mimo katerega ne moremo. Ampak ne glede na to, se mi zdi, da so je svojimi objavami močno nadgradil naše vedenje in razumevanje o slovenski polpreteklosti in da nikakor, kot mogoče kdo tudi učita, se pri tem ni omejeval samo na razkrivanje stranpoti komunističnega totalitarizma, ampak se je ukvarjal in se še ukvarja, mogoče v zadnjem času celo še nekoliko izraziteje z fašizmom in nacizmom in njuno dediščino in njuno, kako sta ona dva zaznamovala slovensko preteklost. Seveda pa je morda še prav poseben pomen, med temi objavami pripada v kontekstu prizadevanj za spravo objavam knjig o žrtvah revolucionarnega nasilja. Tukaj bi mogoče omenil pomemben prispevek rojaka gospoda Pahorja, dr. Renata Podbersiča o žrtvah revolucionarnega nasilja na Severnem Primorskem, potem se mi zdi pomembna knjiga tudi knjiga o žrtvah revolucionarnega nasilja v Ljubljani, dr. Damjana Hančiča in seveda praktično vse publikacije iz te zbirke. Potem je tu organizacija okroglih mis simpozijev, ki pridobivajo, se mi zdi, vendarle vedno večjo težo. In kar se meni, ki ves čas skušam upenjati slovensko zgodbo v srednje in vzhodno evropski kontekst, ker to je še ena stvar, se mi zdi, kjer se Slovenci teh povezav nekako kolektivno sramujemo, hočemo vedno dokazovati, da nismo del te zgodbe. Gotovo je slovenska zgodba izjemno kompleksna, ima svoje posebnosti, vendar je študijski center za narodno spravo kar precej naredil tudi zato, da se je ta zgodba upela tudi v širši srednje in vzhodno evropski kontekst. Ko pa že govorimo o zanimanju mladih, tu je seveda so izkušnje zelo različne, zanimanje zelo različna, ampak vendarle se s kančkom ponosa navdaja, da je direktor študijskega centra za narodno spravo moj nekdanji študent, kar pomeni, da to zanimanje vendarle obstaja tudi v mlajših generacijah. Se pa popolnoma strinjam s tem, kar je rekel gospod predsednik Pahor, za preimenovanje ulic, za spreminjanje te javne spominske krajine je potreben izredno širok družbeni konsenz. In če direktno vprašate potem, danes gotovo ni trenutek, da bi to počeli. Me sicer žalosti, da na odpor naleti praktično vsaka pobuda, da bi s kakim javnim spomenikom ali pa s poimenovanjem ulice obeležili kakšno žrtev revolucionarnega nasilja. Zadnji tak primer je bil v Mariboru vprašanje, ali je primerno postaviti spomenik nekdanjemu podbanu in književniku Stanku Majcnu. Težave so bile z banom Markom Natlačnom v njegovih rodnih Mančah leta 2005 in tako naprej. Ne. Tu, ampak žal mislim, da trenutno ni
v javnosti dovolj širokega soglasja, da je bilo to potrebno, da bi se to dejansko lahko naredilo. Če pa to naredi neka politična oblast na svojo roko, potem pa smo videli pri spominskem dnevu na žrtve komunizma, kakšna je usoda takšnih dni, ko se oblast menja. Mogoče tukaj se lahko spomnimo tudi odločbe ustavnega sodišča, ne? Če se spomnite takoj po Hudi jami, ko je bil velik odjek, ne, se je v kontra temu poimenovala ulica, Titova ulica, ki vodi pod Stožicam, in ustavno sodišče je takrat sprejelo, torej da poimenovanja, ki so bila do takrat po ljudeh, ki so teptali civilizacijske in humanitarne norme, seveda ostanejo, ampak nova poimenovanja pa naj ne bi bila, torej niso dovoljena. In tudi ta Titova cesta iz Žal proti Stožicam se je potem preimenovala na podlagi odločbe ustavnega sodišča. Ja. In to soglasno, 9:0. Naslov današnje okrogle mize je Na poti k spravi. Pa bi me za zaključno vprašanje od vseh treh zanimalo vaše mnenje. Kaj mislite, kako bo sploh videti sprava? Se pravi, kako bomo vedeli, ko nekoč dosežemo to stanje sprave, kakor smo prej ugotavljali, kako bo to? Kdor se čuti, da bi prvi začel, ker izvolite. Ne vem, če je mogoče odgovoriti na to vprašanje, ker tudi ne vem, če obstaja nek konec tega procesa. Kot sem prej poskušal namigniti, se moramo bati tega, da bi menili, da je z nečim ta proces končan, ker je to proces spominjanja. Gre za tudi kulturo spominjanja, da ohranimo to v naši narodni zavesti. Vsak narod, tudi Slovenci, imamo zelo slavna obdobja zgodovine, imamo tudi nekaj temačnih, vsa so nas konstituirala. In za svoje otroke in za naše vnuke si želimo, da bi se tistim, ki jih ne želimo, ne zase, ne za kogarkoli druga, da se ne bi ponovila. V tem smislu se mi zdi, da s to kulturo spominjanja moramo nadaljevati in ohranjati to, hkrati pa seveda graditi na en konsenzualen način vse tisto, kar krepi v naš zaupanje, da smo kot narodna skupnost in državljanska skupnost sposobni kljub razlikam živeti skupaj. In eden za drugega, ne vedno, ali pa nujno eden proti drugem. Če mogoče samo še dopolnimo vprašanje, in katere korake na poti do tega vidite tako na političnem, kot recimo strokovnem, zgodovinskem področju, da bi jih morali storiti, da lažje pridemo do tega stanja duha? Bi rekel takole, kaj sem družbenemu soglasju, pa recimo temu tudi spravi, ne, ki bo seveda neobremenjena s preteklostjo, se po mojem lahko približamo z nekim prizadevanjem po znanstveno utemeljenimi raziskavami v medvojnem in pa po vojnem dogodkih, pa tudi potem z njihovim ocenjevanjem po nekih splošno veljavnih etičnih in jasno znanstvenih načelih, potem z pietetnimi in spominskimi dejanji, ki bodo namenjena vsem padlim, pobitim, umorjenim. Kolikor je mogoče, je pač potrebno popraviti krivice, kar poteka tudi z Komisijo o popravi krivic na podlagi zakona o popravi krivic, Komisijo za reševanje vprašanj prekritih grobišč, že za denacionalizacijo in tako naprej, nekaj 10 000 ljudi je bilo tako udeleženo. Ne? In tukaj seveda, to so vsi tisti ljudje, ki jim je bilo s tem odvzemom dneva spomina na žrtve komunističnega nasilja, pač vzet en dan, vzet ta, tudi simbolno vzet spomin. To, kot je že nekdani predsednik rekel, nehati z medsebojnim obtoževanjem, nehati z izključevanjem, nehati z instrumentaliziranjem zgodovine v politične namene, predvsem pa, če še enkrat ponovim, poslušati, razumeti in spoštovati drugače misleče. Ja, kot sem že rekel, se mi zdi, da manjkalo je v teh 30 letih velikodušnosti, se pravi velikodušnost v tem smislu, da skušamo najprej videti v dejanju tistega, s katerim se mogoče ne strinjamo 100-odstotno, dober namen, potem šele slab namen. V zadnjih 30 letih je bilo pa ravno obratno, ne, da smo najprej pomislili na slab namen.
tudi ko je bil recimo predsednik vlade Pahor v Kočevskem rogu, danes vidimo, da je to dejansko njegova pot bila premočrtna od takrat v prizadevanjih za spravo, ne, pa je takrat bilo veliko mnen, ki so to videli kot odraz nekega, da gre za dejanje s figo v žepu, to je samo en tak primer. Drugače pa mislim, da... Ja. Ste dal predobro istočnico, da bi ostal tiho. Takrat je bilo to mogoče, leta 2010, zato, ker je dr. Stres v naših ravnanjih videl najprej dobro, pred ne pomislil na slabo. Zato je bilo takrat to mogoče. Drugače pa mislim, o tem sem veliko razmišljal, ne, kaj bi bilo tisto dejanje, ki bi nas približalo spravi. Mislim, da sta samo dva medija, ki bi mogoče Slovence premaknila k nekemu širšemu soglasju. Eden je strip, drugi pa je predvsem film. In to ne dokumentarni film, ampak igrani film. Zato mi imamo tudi iz tujine več primerov, ko je film šele zbudil zanimanje za neko zgodovinske menik. Recimo meni prihaja na misel Katin Andžeja Vajde, ne, ki ga seveda tudi ni mogel posneti v času socialistične Poljske, čeprav je bil potomec ena od žrtev teh sovjetskih pobojev. In ko sem razmišljal, katera tema, katera vsebina bi bila primerna za filmsko obravnavo, ker problem, naš problem je, da imamo zelo malo lepih zgodb iz tega obdobja. Meni je po svoje žal, da ni prišlo do realizacije ideje, da bi posneli nadaljevanko po romanu To noč sem jo videl, tam vidim gospoda Hribarja, ki se je sam pisatelj ustrašil. Recimo razmišljal sem o bitki pri Borovlah, ampak ta je za partizansko stran preveč boleča. Razmišljal sem tudi o begu čez Ljubelj. Tukaj bi se dalo verjetno celotno kompleksnost slovenske medvojne zgodbe dati noter. Potem pa sem v knjigi doktorja Možine našel eno zgodbico, ki pa, mislim, resnično zgodbo, ki pa ima delni srečen konec. Ko ženske pri Italijanih posredujejo tam nekaj na Dolenjskem za svoje može in jih rešijo iz partizanskega obroča, mislim, da nekaj podobnega, a mislim, da nihče ne umre v tej zgodbi in ima srečen konec. In se mi zdi, da če bi to zgodbo seveda ne agitpropovsko, navijaško predstavili, če bi vanjo vključili vse te dileme, s katerimi so se akterji srečevali, na eni strani okupacija, za katero praktično noben Slovenec ni navijal, to je tudi eno izhodišče, s katerim se lahko strinjamo, potem pa naenkrat pojav revolucije, moralne dileme, ki so bile s tem povezane. Mislim, da bi to morda premaknilo slovensko javnost. Same zgodovinske razprave te moči sploh pa v slovenskem primeru nimajo. Mogoče eno podprašanje. Si lahko zamislite, da bi tudi v Sloveniji bili sposobni na nek humoren način pogledati na te dogodke, tako kot recimo imajo Angleži alo, alo o drugi svetovni vojni ali Nemci zelo veliko takih temnih šal, res črnih. Tu človek res najprej pomisli na alo, alo. Mislim, da je alo, alo odlična nadaljevanka. Zdaj, jaz sem do tega malenko skeptičen, zato ker se pravi, ta slovenska zgodba ima maja 45 katastrofalen zaključek. In to je tisto breme, s katerim moramo kot skupnost živeti. Morda bi se dalo, recimo, alo, alo postaviti v kak štajerski kraj v času nemške okupacije, takrat, ko gre vojna že proti koncu, ne vem, nisem veliko o tem razmišljal. Čeprav seveda mislim, da bi bil dejansko, če bi nam uspelo narediti tak alo, alo, da bi bilo to za skupnost zdravilno. Hvala spoštovanim gostom za današnje modre misli in vam, cenjeni obiskovalci, da ste nam prisluhnili.
polna dvorana kaže, da je tema kljub zgodovinski oddaljenosti še kako aktualna in da potrebuje svoj prostor in čas, da je lahko tako izrečena kot slišana. Zato se Inštitutu doktorja Janeza Evangelista Kreka zahvaljujem za to priložnost in za organizacijo današnjega dogodka. Naj pa okroglo mizo zaključim še sklepno mislijo iz izjave SAZU o spravi. S preteklostjo neobremenjeno družbeno sožitje je mogoče doseči le s prizadevanjem za resnico o medvojnih in povojnih dogodkih in z njihovim ocenjevanjem na podlagi obče veljavnih etičnih načel ter s pietetnimi in spominskimi dejanji, ki bodo namenjena vsem padlim, pobitim in umorjenim. Kolikor je le mogoče, moramo popraviti krivice, prenehati z medsebojnimi obtoževanji, izključevanji in instrumentaliziranjem zgodovine ter pri vsem tem spoštovati drugače misleče. Hvala lepa za vaš obisk.